Dober dan, javim se vam iz najbolj napetega prizorišča vseh časov. Tukaj se bo zgodila zgodovinska tekma. Šport je, mislim, da vse nekako potegne skupaj in se pač nekako si takrat skupaj izberejo. Če je zvečer tekma, to mi vedno osmih. Rečem mami, da bom samo prvo polčas gledal, pa prvo četrtino, ali pač kar je. In pa gre mami tako dnevno in zaspi. In je cela tekma že mim. In pa pride, ajde ugasni. Ja, lahko ugasnem, vse je že konca. Veliko ljudi slišaš, kar ti pride, pa joj bogi, joj dnevno, pa kako si ti revček, ja. Zakaj pač, če danes me je zdravnik vprašal, kako se lahko človek navadi na tako življenje. Vse navadaš, če drugega ne poznaš. A se vam zdi, da bi bil jaz dober? Ti bi bil top novinar. To, v to sem 100%. Moja želja je, da bi enkrat obiskal vaše športno okredištvo. Ali je kakšna možnost, izpolnili mi boste življenjsko željo.